Eno dobro sam mu. Sam Aleš Smolič, sem vegan, prihajam iz Trebenga, moj poklic je učenje harmonike. That's it. Ja, prihajam iz vasi, sem doma iz vasi in normalno tam se je meso za vsakodnevno, domače stvari, vse in tudi, no, normalno tudi jaz sem jedel meso. Zdaj sem takrat rekel, ne bom, jaz ne bom vegetarijanc, lahko mi še tako pokažeš te posnetke vse živo. Na začetku je bilo čisti upor, ne morem, ne. Pa kar naenkrat klik, sem šel enkrat v menzo na malco, gledam tist meso, jem, se mi je nekaj začelo ljubiti. Kva je zdaj to? Ali mi je to psiha, ali kva, ali... Veš kva, hotel sem se sam, ne? Da to je normalno, da pač jemo meso in gotovo, ne? Sem rekel, bom šel na nekaj najboljšega, kar obstaja, na čevapčiče na oglu pečene. Jem jaz na čevapčiče na oglu pečene, prinesem čevapčič do nosa, sem je že dvegano se mogel jeti bruha, ne? Od mesa. Od mesa. In sem rekel, lej, zdaj bom pa pač malo njehal, ne? Bom pa probal, če se da, pol brez, ne? Brez mesa. In tako se je nekako pol začelo moje, res tist začelo, ne? Vegetarijanstvo, ne? Dolg cajta, 4 leta sem bil vegetarijanc. Prehod iz vegetarijanstva v veganstvo je bil šele pred nekaj meseci. Odločil sem se za čist orenk, mislim, že prej sem bil nekak za to, da bom vegan, že nekaj let gruntam v tem, pa nekak ni zneslo zaradi jajc, ki so domača, ki so tukaj dobra, pa res tu je dober okus, ampak se vemo vsi, da je okus da sol zraven, ne, tako kot na meso, lahko bi isto na meso dal sol, ne, pa je že zarezek dober, ali pa jajca, ali pa sir, ali pa kukarkoli, ne. Ta klik je bil mal beden, ne, mislim tako, jaz sem se že dolg cajta pripravljal, da bom šel v ta svet veganstva, ker sem si želel res tisto odrezati stran vse živalske proizvode. Ampak je prišel en kolega prej, ne, in je napisal gor en članek, to pa ono veganstvo, ono tretjo, drug članek, tretji članek. Pa, jaz to kliknem, ne, ker si ti vegan, boš tudi previdno, ne. Ker on je kar nekrat take posnetke dal iz, ne vem, prej in sojetskega, onega tretjega, ne, bom veganstvo. In dejansko mi je on pol nekako prepričal, oziroma zaradi njega sem jaz od današnjega dneva cek drug dan bil vegan in res nič. Za vegane, to je bilo kar nekaj, ker mislim, za vegane je bilo to zame, kaj je to, mislim, saj neki zeleni pa obraz, pa glih tako, ko bi se drugirali, pa ne vem, kva še je, suhce ni imel, prškaljeni, mislim, kaj. Zdaj je pa ta pogled čist drugačen, le, jaz sem vegan, poglej me, sem prškaljen, ali kva. Močan, zdrav, ne, kaj mi fali, isto kil imam. Moja glavna sestavina so stročnice, pol soja, tofu, pa te stvari so po moje na glavni strani. Ampak imam pa ful raznoliko, kar je v hladilniku, tisto naredim. Čičerika, soja, leča, bulgur, riž, kar je, no, pol testenine, pira, palačinke, ono se veš, pol kaj rata vse skupaj. Glede na to, da sem bil aktiven na športu, sem treniral tajski boks, trener mi je skozi govoril beljakovine, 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 živalske beljakovine so zakon, ker iz rastlinskimi ne dobiš
dost ta pravih beljakovin, aminokislin in tako naprej, pa še dodatke bi se mogo dajati, pa ne vem kva še vse. Jaz mu nisem nič rekel, da sem pač nehal jajca jesti. Vseeno sem pa delal kot norc, ne. Ja, ja, imaš dober blok, skute veliko poješ, uno, tri, to mora biti beljakovin, te beljakovine mi gre žena. Jaz, ko se pogovarjam z ljudmi, meni ni važno, kva ti ješ. Ne? Jaz se pogovarjam s človekom. In, no, če pa želi kaj spregovoriti o tem, mu pa rade volje tudi povem, kako jaz delam. Ne vseljujem mu, recimo. Ne? Razen družini. ne vseljujem ljudem. Rad vidim, da sam pride do tega, no? Ker se mi zdi, da sem tudi že probal vseljevati, ne? In ker sem bil jezen na cel svet, ne? Ampak pač ne gre. Boli me recimo to, da otroc se ful veselijo kolin. Kolina. Jaz, lej, če zame pogledam, jaz sem se tudi, zato ker smo se družili, jetrca jel, ampak pazi, sem se pa ful slabo počutil takrat, ko so ga klali, ko sem mu prerezal vrat iz nožem. Meni ni bilo takrat zraven, jaz tistega pršiča nisem jedel. Verjam, da je še ful velik takih otrok. Zaradi tega, ker mi otroci, ko smo bili na začetku, noben ni rekel, zdaj pa nož parim, pa zabodu, zajca, kokoš, prašička, ne, obeden. Pol so nam govorili starši ali pa družba, tu je normalno to, če ne boš jedel mesa, ne boš velik pa močan. Ja, v družini je to bil tabu, pa ne samo v družini, na vasi sploh, ne, jaz, ki sem iz Krajine, do Vrniški konc, pa ni šans, ne. Kakšen vegetarijanc, ne, kaj boš tu, dej, pejte, ne, tam gremo na dojka, pa ne, kaša se, ne, lej, pač, lej, spoštuj me, takšen, ki sem, ne, itak so se upirali, mislim, dej, tako kot kar za vsako, ne vem, kakšno punco, ko se ne pripelo, ni dobro zate. Isto je to tle leblo, ne. Kaj boš to se nekaj izmislil, pa da, kupca ne pa potrebno. Ljudje smo po srcu dobri in če bi imele klavnice steklene stene, bi mrskater ratal vegan. Ne zatiskajmo si oči. En velik dec, močan, vegan, dobro zgledam, si mislijo, fa, več je pa ta, ne, sem lahko pa to test.